Pozdravljeni v novi epizodi podcasta Seks v pisarni. Danes sem s tabo, z vami Monika in ni gosta. Sami smo. Danes bomo govorili o eni meni osebno zelo zanimivi temi, pa mislim, da bo zanimiva marsikomu. Tako da ja, dajmo si kar pogledati. In sicer govorili bomo, oziroma jaz bom govorila, o squirtingu in ženski ejakulaciji. Pogledali si bomo, a je to isto? Ni. Pogledali si bomo razlike, malo anatomije, kakšno tehniko, če hoče to doseči, in pa kakšna zmotna prepričanja, tako kot ponavadi, veliko spolnih praks. Ima neka zmotna prepričanja, sploh zato, ker imamo neka pričakovanja, ker smo kaj videli v porno industriji in tako. Tako da dajmo kar začeti. Prvo, kar je najboljše, da zdefiniramo te dva pojma, se pravi squirting pa ženska ejakulacija. Kaj squirting, kaj ženska ejakulacija? Kakor sem že prej čisto na hitro omenila, to ni isto. Veliko ljudi misli, da je isto, ampak ni. Se pravi, če začnemo pri squirtingu, nekateri to tudi poznajo kot neko žensko izlivanje oziroma ženski izliv, čeprav ni, V glavnem, tle se gre mogoče za malo večjo količino, nenadno izločanje malo večje količine tekočine, ki je ponavadi prozorna, Pri ženski ejakulaciji se pa gre za manjšo količino, malo bolj mlečno-bele tekočine, ki izhaja iz skenejevih žlez. Predvsem upam, da sem to prav naglasila. Te skenejeve žleze, vem, da so skin glands po angleško. Te žleze pogosto primerjajo, se pravi, z prostato pri moških, Nahajajo se pa ob sečnici. Zdaj, kaj je še razlika med tema dvema pojmoma? Se pravi, squirting se pogosto zamenjuje z lulanjem ali uriniranjem, zaradi že samega izgleda te tekočine, pa tudi lahko je dejansko pač kakšna sled urina noter, ampak načeloma ni to čisti urin, Ženska ejakulacija je pa bolj podobna moški ejakulaciji, Sta pa oba dva pojava itak normalna in del naše anatomije, lahko sta prisotna, lahko nista, v nobenem primeru pač ni nič to narobe, Zdaj pa, če gremo kar malo na anatomijo, da bomo boljše razumeli, kaj se dogaja, Skenejeve žlezde, ki jih včasih imenujemo tudi ženske prostate, se nahajata ob sečnici, In te žleze proizvajajo tekočino, ki se med spolnim vzburjenjem lahko izloči skozi sečnico. Kako pride pa do squirtinga? Tle se pa v bistvu tekočina nabira v mehurju in se sprošča skozi sečnico. Ampak to ni urin, čeprav lahko noter najdemo sledi urina, In tudi pride iz iste odprtine. Squirting se ponavadi zgodi kot nek rezultat stimulacije G-točke. G-točka, veste, kje se nahaja, se pravi v zgornji del nožnice, pač neka 2 centimetra gor dol ob zgornjem vhodu nožnice, Upam, da sem to dobro razložila. Malo je težko, ker nekako računam, da to bolj poslušate kot gledate. Drugače imamo pa še dosti vsebin na to temo. Če bi vas pa bolj zanimali, da vam jaz povem, dajte mi pokomentirati, z veseljem upoštevam želje od kogarkoli. Tako. Oziroma, mogoče sem malo premalo rekla, malo globje, recimo, kot tiste 2 centimetra je tisto noter, pač ljudje smo si različni, To G-točko
pa lahko stimuliramo na več različnih načinov, a ne, predvsem je pomemben, da ženska najprej pozna svoje lastno telo, da lahko potem tudi, če dela to s partnerjem, naprej skomunicira. A ne? Zdaj, če gremo malo pogledati še samo zgodovino squirtinga, ženske ejakulacije, a ne, to oboje, to ni nič novega, a ne, že v nekih starejših besedilih, starodavnih, če se lahko tako izrazim, kakor so recimo Kama Sutra ali pa stara kitajska medicina, že tam se, a ne, to omenja oziroma omenjajo se neke tekočine, ki jih izloča žensko telo med spolnim vzburjanjem, a ne. In takrat so dostikrat te tekočine povezovali z zdravjem in z plodnostjo. Kako je pa danes s tema dvema pojavoma? Kot marsikatero spolno prakso, tudi squirting, žensko ejakulacijo, obdaja nek tabu, neka stigma, a ne, predvsem je to, se mi zdi, da v veliki meri povezan z pornografsko industrijo, ker tam vidimo stvari in potem imamo neka pričakovanja, a ne, zmotna pričakovanja, a ne. Morate vedeti, da pornografska industrija je narejena zelo cilja na ta vizualni del, a ne, se pravi pač, ker ljudje smo vizualni in radi vidimo stvari in tako. In če je tam nekaj ful šokantno in šprica ven nenormalno, ne vem kako, a ne, pritegne tvojo pozornost, zdi se ti, in sploh v tebi zbudi neka čustva, ne, kar je pač namen tega, ne mislim čustva kot zaljubljenost, ampak neko vznemirjenje, nekaj te pritegne, šokira, vzburi, kakorkoli, a ne. Glih zato je pomembno, da o teh stvareh govorimo, da govorimo o njih odkrito, da se jih ne sramujemo, a ne, seveda pač primeren krog za to ali pač čas, prijatelji, kakorkoli, a ne, tako da se počutite udobno. Kar se tiče samega squirtinga, ženske ejakulacije, to je povsem normalen pojav, a ne. Je pa res, da različne kulture, različni časi so imeli, bom rekla, različen pogled na to, a ne. Lahko je od čaščenja tega pa do popolne stigmatizacije, a ne. Zdaj, če stopimo malo v modernejši svet, lahko malo še na hitro preletimo raziskave, a ne, znanstvene raziskave. Se pravi, bile so opravljene kar številne študije na to temo, ki so pač raziskovale squirting, raziskovale so žensko ejakulacijo, a ne, in ena izmed najbolj pomembnih ugotovitev je bila ta, da tekočina, ki se sprosti med squirtingom, kot sem že omenila, ni enaka urinu, a ne, ampak vsebuje prostatično specifične antigene, a ne, se pravi, je podobna moški ejakulaciji. In tle se vidi, da gre za nek poseben proces, ki pač ni povezan zgolj z lulanjem ali uriniranjem, a ne. Kljub temu poteka pač še vedno kar nekaj študij in niso vsi enotni znanstveniki, a ne, in so razprave o tem, kaj natančno je to in izvor teh tekočin in tako. Eni pravijo, da je squirting celo mešanca, pač se pravi tega urina pa tekočin iz sklenjenih žlez, medtem ko drugi verjamejo, da gre to čisto ločen pojav, a ne. In tle so pač raziskave še vedno v teku, a ne, in vsaka nova študija prinese tudi nova spoznanja. Jaz moram reči, da meni osebno, ko sem raziskovala to, na tem znanstvenem vidiku, pač mi je bilo malo težko, a ne. Ločiti žensko ejakulacijo pa squirting, že zaradi tega, ker misliš, da je to isto, a ne, pa pol šliš gledati, kaj je sploh noter, pa pol vse te znanstvene, pa pa tret, pa iz katerih organov to pride, pa tako, a ne, tako kot recimo za klitoris, ki je zelo dolgo bilo mišljen, da je pač klitoris sam tisti fižolček, ki je odzunaj, pa so pol ugotovili, da je v bistvu cel organ to, a ne, še spodaj, da ima nogice, da ima vse to živo, a ne, in potem tudi odkritje teh sklenjevih žlez in tako.
če ste malo bolj naravoslovnega tipa, vam bo definitivno to zanimivo. Meni je. Tako da, ampak ja, ko sem brala o tem, toliko enih različnih člankov je in virov, da zdaj, če gledamo znanstveni vidik, seveda, pač so tudi drugi vidiki, kako lahko človek to raziskuje. Ampak, če gledamo znanstveni vidik, in bolj te informacije posredovati. Tako da, to je bilo kar meni osebno zanimivo, Zato vas tudi pozivam, definitivno, če imate kakšna vprašanja, dajte mi jih napisati, bomo raziskali naprej, zdaj smo prišli pa že do, resmo, da smo nekako ločali te dva pojava, da malo vemo, kaj je, kako se dogaja to in iz kje pride. Zdaj pa, kaj bi bil en tak ful splošen mit, splošen, mislim, da so ljudje splošno prepričani o tem, da je dobro znan. Se pravi, veliko ljudi misli, da to lahko vse ženske počnejo, da lahko vse ženske skortajo, ali špricajo po slovensko. To ni res. Vsaka ženska je malo edinstvena, pa ne mislim to kot nekega slavospeva, ampak naša anatomija je pač taka, kot je, vsaka je majčkeno drugače narejena in lahko, da ene ne bojo nikoli doživele squirtinga, da nikoli ne bodo kljub trudu, kljub ne vem kakšnim tehnikam, da pač tega ne bodo doživele. S tem ni nič narobe, ali ti to doživljaš ali pa ne, vse je normalno in, kakor sem rekla, različne smo se, in dosti ljudi potem misli, ker tega ne more doživeti, da je nekaj pač oni ali narobe delajo, ali da partner nekaj narobe dela, prihaja zraven neko razočaranje, ker so si ful želeli in tako, ampak ni temu tako, pač ne more vsaka tega, Tako, predvsem je tle pomembno, da ženska ejakulacija ali pa squirting, to ni nek pokazatelj kakovosti tvojega spolnega ali pa vajinega spolnega življenja, ali pa tvoje ženske seksualnosti, To so pač neki naravni pojavi, ki se lahko zgodijo, lahko se pa pač ne zgodijo, Tle je ful enih faktorjev, ki si jih je treba upoštevati, kot sem rekla, telesna anatomija, pa ni samo to, tudi sproščenost je in spolna stimulacija, se pravi tehnike, Meni se zdi, da velik del, no ne, da bi se samo zdel, velik del spolnosti je, tle gor, v glavi, pokazala sem na glavo. Tako da tle ne moramo reči, a je to prav ali ni prav, ampak pač preprosto ene to doživijo, ene pa ne. In kakor sem že omenila, tudi neko zmotno prepričanje je to, kako je to prikazano v porno industriji. Tam je marsikaj, kakšno zmotno prepričanje, kako je prikazano, ampak ja. Tam dostikrat pač zares lulajo, veliko pijejo in potem pač lulajo in lulajo orang in potem ljudje mislijo, to je pa to in če to doživi, da zdaj pa je to neko potrdilo za žensko in za partnerja, da pa nekaj delata prav, pa ni tako. Ni tako. Zdaj, če damo vse te stvari na stran, za tiste, ki bi vas zanimali, kako doseči squirting, pa lahko gremo malo na tehnike, lahko malo razložimo, kako priti do tega tudi z upoštevajočimi drugimi faktorji. A sem se ful znanstveno izrazila zdaj, se bom bolj po domače. Na kaj vse moraš misliti, oziroma ne misliti, takrat, kadar hočeš probati, če je tvoje telo zmožno squirtati, No, pa pejmo. Se pravi, prvo, kar je, vedno, pri vseh teh stvarih, kar novega probavaš, moraš
biti sproščen. Že to, da ti nekdo reče, da nekaj moraš, ti da malo v glavo tako, zdaj pa nisem sproščen. Ampak je pomembno, se pravi, sproščenost, pa ne se obremenjevati s pričakovanji. Imejte v glavi, tako kot sem že prej rekla 10-krat, da če se to ne zgodi, se pač ne zgodi. Lahko, da ni bil ta pravi moment, lahko, da pa pač tvoje telo tega ne dela. A ne? In večkrat probati, mogoče ob različnih priložnostih in tako. Mogoče tudi probati nekako se spontano v to zapeljati, ker zdaj, če si pa tako, danes bom pa probal, a ne, imaš že spet neka pričakovanja in mogoče razočaranje in tako. Ampak ja, vsak posameznik najbolj pri sebi ve, a ga to obremenjuje ali ne, a ne, če se pač odloči za nek dan, da takrat bomo pa probali. V glavnem. Se pravi, rekli smo, da najbolj pomembno je biti sproščen. Drugo je, če počneš to sam, to ne velja, če počneš to s partnerjem, komunikacija. A ne? Se pravi, prvo je to, da ti najbolj poznaš sam svoje telo, drugo je to, a znaš skomunicirati. Ti čutiš, a ne, lahko mogoče on s prsti začuti nekako tvojo anatomijo, ampak ti si tista, ki čutiš noter. In je prav, da malo navigiraš, a ne? In ne samo, da si ti sproščena, tudi on mora biti sproščen, ali pa ona, kakorkoli, partner, govorim o tem o primeru, za sprejemanje navodil. A ne? Tle ni prostora za ego, da ti nekdo govori, a pa je malo bolj levo ali pa desno, da partner misli, da dela nekaj ne narobe, ampak da se počuti nesposobnega, tle ni prostora za to. Če pač nekaj takega probaš, moraš komunicirati in moraš biti, sprav na eni strani mora biti jasna komunikacija, na drugi strani pa pripravljenost za sprejemanje nasvetov, navodil, kakorkoli, a ne. To se da vse zelo ljubeče narediti, to se da zelo seksi narediti, a ne, ne rabi biti kot podajanje navodil za sestavo omarice, a ne. Tako da, se pravi, rekli smo, sproščenost, komunikacija. Tukaj je tudi potrpežljivost, a ne, in spoštovanje do različnih potreb. Tako da, dajmo iti zdaj na samo fizično tehniko. Tukaj je zelo pomemben, da pravilno stimulirate G-točke. Ker, kot sem omenila, je G-točka tista, ki je zraven vseh teh, kada jih je milijon, zraven teh žlez in tako, a ne. Se pravi, zelo znan je Camp-Hidr gib. Za tiste, ki poslušate, bom to probala nekako tako opisati, se pravi, 2 prsta, notri v vagino, ukrivita se navzgor in potem se kot da nekoga, moram odstraniti, kot da nekoga vabiš, a ne. Zelo pomemben je, da se najde ta G-točka, ker je to v bistvu, te žleze so blizu G-točke in blizu sečnice, a ne. In v bistvu je tisto treba stimulirati in malo pritisk navzgor in potem ta gib, a ne. In ko se vse to dogaja, komunikacija, a ne. A je cool ali ni, da ne bo nekdo na koncu, v bistvu se me sam praskal po moji sečnici, a ne. Karikiram, močno karikiram, ampak ja, to je treba, a ne. Druga stvar, kar je, lahko uporabite prste, a ne, to je bila ta Camp-Hidr motion, potem pa obstaja tudi kar nekaj igračk, ki vam lahko pomaga. Lahko že prej začnete, ne vem, z zunanjo stimulacijo, a ne, pa z neko predigra ful sprosti, oralni seks, stimulatorji klitorisa in tako. Tudi če je prej kakšna penetracija, to je čisto vseeno, ne, ni zdaj, ne, tako zdaj pa moramo prvo to pa pol pa tretja, ne. Ampak ja, pač naj bo spontano, imejte se fajn in tako. Kar se tiče igračk, kot sem omenila, je pa tako. Fajn je, da so to igračke, ki so namenjene stimulaciji G-točke. Zakaj je to dobro? To je dobro v bistvu zato, ker igračke, ki so namenjene stimulaciji G-točke, so malce drugače oblikovane, a ne. Vemo, da klasični dildi in vibratorji so načeloma bolj kot ne ravni, lahko so majčkeno zakrivljeni ali pa kakšni, ki so
vsestransko namenjeni, se pravi vaginalna stimulacija, G točka in tako, pa rebiti, pa tako, da še malo klitoris stimulirajo. Če pa tle si hočete pomagati, bi vam pa res priporočala to, da je igračka, ki je namenjena specifično G točki. Zdaj, če eno tako čisto klasično pokažem, to je bila ena iz adventnega koledarja, ampak imamo itak ful tega v ponudbi, imate tudi posebej kategorijo, tako da ziher najdete kaj zase, so tudi različni materiali in tako. Se pravi, takole nekako izgleda. Vibrator G točke je veliko bolj ukvirjen in velikokrat tanjši v predelu te krivine. In potem imate na tej sami glavici, ki pride potem na G točko, kakšna rebrčka in tako. Tako da s tem zelo lahko in zelo precizno lahko poiščete svojo G točko. Vidite, da je zelo tak, ponavadi je tle tudi gibljiv zelo, v tem delu pregiba je zelo gibljiv. In s tem boste, sploh če ste taki, kaj jaz, da imate malo kratke roke, pa težko dosežete, ali vam pa recimo, če sami to delate, ne odgovarja, da čutite sami svoje prste, igračka pa še malo vibrira zraven, se pravi, še malo večji prenos stimulacije na tkivo, kaj je naokrog, in mogoče boste s tem lažji, ali pa ne vem, greste malo not, pa lahko tudi malo klitoris stimulirate, pa nazaj noter, To bi jaz ful priporočala. Tudi partner lahko s tem upravlja, pač tako. Tudi pritisk, lahko ga zelo dobro določite s tem, pa zelo, zelo natančno najdete točko. Druga stvar, kaj je, zelo pohvalijo tudi dilde, kovinske dilde. Jaz imam enega tle, ga bom vseeno pokazala. Takole. To je kovinski dildo, ki je precej ukrivljen, zgleda, kaj ena raztegnjena črka U, ima na vsaki strani zadebeljen del, ki pride na točko G. Se pravi, ena bunkica je večja, ena je manjša. Zakaj je to dobro? Pa se ne vibrira, pa tak, pa še težek je. Ja, točno to. Težek je. To je tisto, kar vam gre kar je vam voda na mlin. Njegova teža. Že dosti punc, že sam ta teža, ko ga odloži in se on prevaga ali pa se malo dol pritisne, že sam ta pritisk lahko naredi čudeže. Kakor sem rekla prej, s tem, da s to tehniko, z gibanjem come hither motion oziroma pač to gibanje, pritisk na gor in potem kot da vabiš k sebi. Kažeš, pridi k meni, pridi. Tle vam ta pritisk kovinski dildo naredi sam. To ful pohvalijo. Zdaj, čisto za konec bom pa jaz z vami delila, predvsem upam, da ste dobili kakšen v redu nasvet. Če vas kaj zanima, vprašajte, vam z veseljem odgovorim. Če ne vem, raziščem in vam potem odgovorim. Ampak kakor sem že rekla v epizodi, kjer sem razlagala, kako sem prišla do svoje prve seks igračke, se mi zdi fair, da tudi jaz z vami delim te stvari. O tem se da pogovarjati zelo lepo, ne vulgarno, Jaz sem dolgo razmišljala, a bi to probala, ali ne bi probala, ali mi je to sploh, ne vem, meni osebno je pač to tako. Je ali pa ni, En je ful vzbur. In sem rekla, ok, da vidimo, pač, a to gre ali ne. No, vas bom razočarala, zaenkrat se še ni zgodilo. Je pa res, da nisem temu posvetila toliko pozornosti. In to bi vam rada, predvsem nekako cepla v glavo. Nič hudega ni, če ne. Tako, kot smo že prej zgovorili, nič hudega ni, če ne. Za tiste, ki pa bi želeli, kakor sem že rekla, kovinski dildo je tudi na moji wish listi in pridno čaka, da ga sprobam.
tole pa iz prve roke znank dela. Nisem še naletela na negativne izkušnje. Ne v smislu, da s tem pa nisem skvrtala, ampak ene so s tem skvrtale, ene ne, in tudi tiste, ki niso, so s tem izredno zadovoljne. Tako da, če še niste, pri meni pridno čaka. Pa mislim, da se je tako dosti vidi, da imam rada kovino. Tako da ja. Teli vibratorčki za G-točko, te imajo pa itak svoj čar, tako kot sem rekla, ful so precizni, ful so fini in tudi te dobivajo pohvale. Drugače pa ja, če zares lahko prvo probate s prsti in to je to. Mislim, da je to, kar bi bilo, da gremo takole na hitro čez. Če vas še kaj ekstra zanima, vprašanja spodaj. Dajte mi thumbs up, prosim, bom ful vesela za thumbs up, pa dajte se naročiti za subscription, kako se reče, naročnino, naročiti se dajte na naš kanal. Naročite se na naš kanal, pa mislim, da na YouTube je tudi zvonček, da vas obvesti, kdaj bo kakšne nove teme, če vas teme o spolnosti zanimajo. Zdaj smo nekako prišli na to, da imamo podcast 2-krat na mesec, se pravi vsak drug teden, sreda, četrtek pride nova epizodica ven. In če te zanimajo te stvari, definitivno se dajte naročiti na naš kanal. Lahko tudi predlagate teme. Lahko tudi predlagate gosta. Sicer to je namen, da potem to osebo prepričam, da pride, ampak lahko tudi predlagate gosta. Če so kakšni ljudje, ki bi vi radi videli, da se z njimi o spolnosti pogovarjamo, kakšni strokovnjaki in tako, z veseljem sprejemam predloge. Jaz bi vas res rada vključila v to skupnost in da nekako skupaj malo razpravljamo. Meni je definitivno to namen, da pač razpravljamo o tem in kakor sem že omenila na nek tak zelo na nevulgaren način, da se lepo pogovarjamo, spoštljivo in predvsem namenjeno temu, da se stvari, da ni take stigme okrog tega. Tisti, ki me pa že spremljate, pa hvala za support. Vidimo se v naslednji podcast epizodi in bye bye!